Spoštovani gledalci in poslušalci podcasta Supermoč, lepo pozdravljeni. Danes v studiu medijske hiše Delo gostim zelo zanimivo osebo, ki naju druži kar nekaj stvari. Če začnem na koncu, lahko rečem, da sva pred kratkim stopili na samostojno podjetniško pot. Obe imava enako ime in obe sva ljubiteljice plesa. Ampak seveda najprej bomo začeli s Supermočjo in pozdravljam Petro Wagner, ki se v zadnjem času podpisuje pod blagovno znamko Petra Sales Booster. Petra, veliko veselje mi je, da sva se srečali v studiu medijske hiše Delo. Lepo pozdravljena. Lepo pozdravljena. Midve se poznava že kar nekaj časa, zato se bova tikali in ker sem te povabila z največjim veseljem v podcast Supermoč, te bom najprej vprašala, ker sva plesalki in sva se dolgo časa ukvarjali z to lepo zvrstjo gibanja in tudi umetnosti, ali si kdaj predstavljala, da boš enkrat recimo v nekem podcastu kot poslovna ženska, ki se fajta in ki te gostiteljica sprašuje, kaj je ta tvoja supermoč, kako napenjaš mišice. A sva izgubili to mehkobo, ženskost, ali je to samo zgodba? Momentalna zgodba. To je najna osnova. To je tisti najn fundament, ki naj ožene čez vse to in da pol jaz spravim tisto smetano na mišice. Tvoja supermoč. Najprej, če začneva kar in medias res. Kaj je tisto, zaradi česar z elanom in z dobro voljo ostaneš? Kaj je tisto tvoj zakaj? Kaj je tvoj motor in driving? Zdaj težko rečem, da je to kar nekaj enega, ampak absolutno je to, dajmo nekaj narediti, nekaj ustvariti, nekaj pokazati, nekomu nekaj pomagati. Seveda vsak na svojem področju. In jaz zjutraj stanem absolutno z energijo, da dajmo nekaj premakniti. Včasih je tega preveč. Druži naju ime. In midve obe veva, da ime Petra pomeni skala. Absolutno. Kaj fascinantnega je v teh kamnih? Lahko so dragi, si močna skala. Mislim, absolutno so trenutki, ko nisem močna skala. Tako da, zdaj, če površno pogledamo, bojo ljudje rekli, je močna, ampak dajmo si priznati, da je kdaj tudi kakšen kamnolom in ta skala se začne drobiti in pa se pa sestavi nazaj. Tako da tu nekje smo, kam bomo pa prišli, bomo pa videli. Ko smo se spoznali, si delala v zelo močni, svetovno priznani korporaciji Microsoft, korporaciji, ki na nek način nam kroji življenje. Danes pa te predstavljam lahko kot samostojno podjetnico, ki si nekako razbremenjena po eni strani, po drugi strani pa verjetno tudi obremenjena. Kaj so recimo stične točke med delovanjem na svojstveni podjetniški poti ali pa v korporaciji in kje so pa strašanske razlike? Jaz sem kar vesela pa ponosna na ta svoj, recimo, korporacijski del od IBM-a do Microsofta, ker je podpiral to mojo strukturo. Dal mi je ogromno enega znanja in ljudje in pa sistem tak, kot je. In to je nekaj, kar je stična točka tega, kar počnem recimo tudi zdaj. Strukturiram, dajem fundamente. Absolutno je to, glede na to, da sem vmes bila tudi pooblaščenka uprave Mladinske knjige, je primerjava med Microsoftom pa samostojno potjo morda na neki točki bližja. Ker je fleksibilnejša, ker je hibridna, ker deluje na, kako bi temu rekli, zelo proaktivno, zelo proaktivna zgodba, tako da tu nekje najdem jaz paralele med Microsoftom in pa to mojo samostojno potjo. Dejstvo pa je, da je drugače. Noben ni skrbel ne za račune, ne za vse ostalo, kar je gospodinjskega dela, ko se tega lotimo. Tako da to je pa drugače. Ampak recimo, da tu sem še v tistih povojih, pa je zdaj zaenkrat še fino. Ampak spomnim se, ko sem leto nazaj stopila na samostojno podjetniško pot, priznavam in sem tudi bila ena redkih, ki sem javno govorila o tem, da se mi rahlo tresejo kolena. Namreč kup neke negotovosti je, kup
kar naenkrat dobi strah neko oprijemljivost, ampak strenja, v kateri se tudi po službeni dolžnosti gibljem, je bila pa tako nabrita, ne, v tem smislu, bravo, zdaj boš pa vzletela, a ne? Je morda tabu govoriti o tem, da ko smo prepuščeni sami sebi, da je tudi upravičen strah? Vsekakor je upravičen strah. Ne? Zato, so se tebi kaj ta čustva, strahovi začeli porajati? Ja, predvsem to nezaupanje vase. Ne? To je tisto, ko zaupaš, pa pol pride trenutek, ko ne. Ponavadi takrat, ko si odrezan od stika. Saj takrat, ko jaz delam z svojimi strankami, sem jaz fantastična. Ne? In tudi med tednom, ko delam, počutim se fantastično. Med tem tudi, ko delam, recimo, ko pripravljam materiale, ne? Ko se vse te stvari dogajajo, se počutiš močno, se počutiš predvsem kreativno, kar se prej mogoče nisi, ker ustvarjaš nekaj svojega. Ne? So pa trenutki, ko si tam nekje sam, ne, recimo, pa te zatresa, se prav zdaj vem, kaj bom delala decembra, pa januarja, tam se mogoče še nekaj kaže, kaj pa pola. Ne? Ampak jaz mislim, da smo vsi v neki negotovosti, ne? Ali pa boš pa zgubil službo. No? Tako da, če bomo delali kakovostno, ne? Dajmo najprej to narediti kakovostno, potreba je, bomo imeli delo naprej. Tako da pa se vedno vrnem, se prav, kaj lahko za trenutne stvari naredim, dajmo to izboljšati, pa bo prišlo naprej. No? In to se nekako pomiri. Ali to pomiritev tebi prinašajo tudi kakšne posebne rutine, navade, nek poseben mindset, kakšna misel recimo? Kje so te tvoje psihološke zaslombe oziroma vzvodi psihološke odpornosti? Ja, jaz jih tako malo laično pač sestavljam, ne, in verjetno skozi leta so se spreminjala. Ne, je pa dejstvo, zdaj, če se navežem nazaj na Microsoft, tam se je to zelo jasno spodbujalo. Ne, dajmo ta balans najti, vzemti si čas, zdaj, kdor si ga vzel, si ga je, ne, ker je bil bolj self-service, ampak neko izobraževanje na to temo je bilo, neke možnosti, bodi si rekreacije, well-beinga, in to so bile dane, izobraževanja so bila dana. Tako da tam je bil mogoče en kanček, ki je vzkljiv, ne? Sicer pa jaz pač imam eno to svojo rutino še od takrat, ko sem plesala, da pač rada najprej potelovadim, ne? Vsaj ene parkrat na teden, in to je tisto, če tega časa nimam, sem nervozna. Ne? In to se je tudi skozi življenje pokazalo, kadarkoli nisem imela tega časa. Ne? Recimo, da je bil delavnik na štempljanje, to ni bilo v redu. Jaz rabim ta svoj čas, glede na to, da sem mama 3 otrokom, ne morem kar popoldan iti. Je treba zadeve uskladiti, tako da to svojo, recimo, neko mirnost poiščem v tem, da si v nedeljo zvečer naredim urnik, s temi bloki, kot rečemo. Ne? Takrat grem na trening, takrat berem, takrat delam, takrat, ne vem, vozim otroke, pobiram otroke, gremo v trgovino, to, kar pač vsi delamo. In če imam to nekako sem mirna. V trenutku, ko pa tega nimam, in to zdaj ljudje opažajo, ne, se pa ta skala začne rušiti. In to zelo hitro. No, tako da sem najdla en, recimo, vzorec, ki mora biti narejen, da je slakrčo. Ja, življenje po šablonah, po urnikih, po teh predalih je sicer na prvi pogled precej neprivlačno, ne? Ampak v tej aktivni dobi našega življenja nujno potrebno, da lahko sploh nekako zadihamo. Ampak, ko si omenila ples, zame je to ena lepših oblik, ne samo druženja, ampak umetnosti, rekreacije. Ti si več kot 23 let aktivno tekmovala v standardnih in pa potem tudi v latinskoameriških. Do 23 leta. Do 23. leta si bila tekmovalka. No, se to je pravzaprav logično, čeprav si bila že kar v bistvu Najstarejša plesalka, točno, ja. Potovala si po svetu, skratka, imela si veliko teh lepih plesnih in tekmovalnih izkušenj. Velikokrat delamo kakšne vzporednice med športom in poslom. Kaj ples da človeku, ki se potem poda na poslovno karierno pot? Jaz mislim, da zelo veliko. V osnovi vztrajnost, dejstvo, da moramo imeti neke fundamente postavljene pravilno, potem lahko izražamo tisto svojo kreativnost in tako je v poslu, tako jaz rada rečem, je v prodaji, dajmo urediti fundamente, da lahko potem gradimo nekaj in naredimo nekaj iz tega. Prav tako je moj
eden prvih trenerjev rekel, veš, Petra, prodajajo vse. Ti si na parketu, nekdo te sodi. Nekdo na tekmovanju. To ti je plesni učitelj rekel? Plesni učitelj, ki ni bil prodajnik, bil je plesni učitelj. Skratka, prodaja je, ti moraš svojo zgodbo, že takrat je bil storytelling, se pravi zgodbo, prodati, da jo bodo gledalci gledali, da bo gledljiva, oziroma da jo bo sodniki sodili, da bo okej. In če dobro pomislimo, je res vse prodaja, na koncu. Zdaj lahko ima negativno konotacijo, ampak če pozitivne strani pogledamo, se pa stvari na ta način premikajo. Tudi politiki nam prodajajo, tudi novinarji morajo prodati zgodbo. V končni fazi zdravnik, ko si mi zbiramo, kam bomo šli operirati koleno, se ti mora prodati, zdaj ali za referenčne zgodbe, dobro, lahko tudi čakaš, ampak ponavadi malo zbiraš, kam boš šel. Ampak Petra, zakaj smo mi to prodajo pravzaprav tako tabuizirali? Zakaj je tako slabšalno slišati, ko nekdo reče, veš, kaj mi je hotel prodati? Ja, zelo negativno konotacijo ima izraz kot taka. Zdaj vprašanje, kaj si potem predstavljamo. In ni verjetno naključje, da smo Slovenci izjemno slabi na tem področju. Ja, na neki točki smo zadržani, ker vse vidimo, kot da se prodaja, da je to nekaj negativnega. Jaz rada rečem, želite pomagati, a z vašim produktom, z vašo storitvijo, s podcastom, a delate kaj vrednega, za koga, kaj, to. In zakaj ne bi potem glas se širil, ampak proaktivno, ker v današnjem času ni več zdaj dober glas se širil 9. vas in pride kar sam. Ne pride, ker je toliko pa toliko drugih stvari. Tako da v angleščini rečejo cut the noise, in zdaj iz tega cut the noise povej tvoje bistvo, kaj rešuješ, komu rešuješ in mu pomagaj. A želiš pomagati? Želim, pa izvoli, pomagaj. In to tudi startupovcem ponavadi, tistim razvojnikom, hudim tekijem, ki bi pač razvijali produkt, pol pridejo pa v fazo, ko morajo pa naštudirati prodajo. Pismo, to pa ne bi. Ampak a ni tukaj mogoče ta kleč v tem, s kakšnim namenom pravzaprav dejansko delajo izdelek? Ali bi lahko rekla, takole po tvojih izkušnjah, naredijo izdelek preračunljivo zato, da bodo obogateli čez noč, ali zato, ker res verjamejo v to zgodbo in verjamejo, da pač množica ljudi to res potrebuje in da bo to lifesaver, rešitelj vseh problemov tega sveta. Ja, zdaj s temi, ko sem jaz delala, pa recimo, da sem delala nekaj z startupi v Švici, pa z temi startupi, ki delam v Sloveniji in tudi z ostalimi tehnološkimi podjetniki verjamejo v svoj produkt. Večina, ker sicer ne bi garali dneve in noči, verjamejo v to, da bo produkt naredil nekaj za nekoga. Absolutno se širijo te zgodbe, da ne bomo hodili v šolo, bomo kar nekaj izumili, pa bomo bogati. Ampak okej. Ker v tem oziru človek ne more prepričljivo prodati. Absolutno. To ima pač srečo enkrat, oziroma se giblje, ampak jaz pravim, kontinuirana prodaja je tisto, kar mene gane, tisto, kjer jaz vidim sistem. In te startupovci, recimo, ali pa lastniki tehnoloških podjetij, ki želijo vsej v neki meri nekaj ustvariti, prodati, tudi če potem naredijo exit, v tem ni nič slabega, hvala Bogu, naredijo to zato, da bo neki prispevali k nečemu boljšemu. Se veš, vsaka zgodba je dobra do tiste mere, ko prinaša neke tips and tricks in neko servisno informacijo. Če bi zdaj najnim poslušalcem in gledalcem recimo dala nekaj 3 hintov, nekaj 3 namige, kako pravzaprav dobro ustvariti posel in prodajo. Kako prodajati, da bo prodaja uspela. Tako na hiter. Ja, dajmo imeti predpostavko, da imajo dober produkt ali pa dobro storitev. To je predpogoj. Da na hiter razmislijo, ne vzemite si čas, razmislite, kater problem dejansko rešujete, kako ste vi superiorni, tudi če pogledam, dostikrat je to banalno. Pogledaš, kaj piše na spletni strani, ali pa kaj hočejo povedati in vsi govorijo o tem, da je njihov produkt AI-driven, digital, fantastično. K čemu pripomore? Kaj bo on meni dal? Še en AI-driven produkt?
super. Ne? A bom jaz zato kaj lepša, boljša, bolj bogata, manj stroškov imela, bolj srečna, ne? Kaj, na katero moje čustvo in na katero moje bilančno, ne, bottom line, vpliva. Na to naj pomislijo. Ne? To je prvi trik. Kaj rešuješ, kaj prinašaš tistemu, za katerega je namenjen produkt. Recimo, to je en tak trik, ki ga velikrat ni. Retorične veščine, retorični skillsi so pomembni? Absolutno v nekih točkah ja, ko prideš ti do interakcije, ne? Ampak glede na to, da smo zdaj v tej asinhroni komunikaciji, ne? Se pravi komunikaciji, kjer se nekaj naredi prej, pa se potem pogleda ali bere, je to bistveno lažje. Ne? Sploh z vso umetno inteligenco, ki je na voljo. Ne? Tako da ni več tako direktno nujno za vsakega founderja, da je pa glih najboljši retorik. Petra Wagner, zdaj si pod dežnikom blagovne znamke, ki si jo poimenovala Petra Sales Booster. Ampak vmes, bežno si že omenila, pa si prestopila tudi prag znamenite, pravzaprav legendarne založbe, Mladinska knjiga. Kako te je iz IBM-a, Microsofta potem kar vrglo v to, bi rekla, založniško dejavnost, ki ima mečken tega, ne, priokusa, kaj ne rečem, rigidnosti, tudi romantike, a ne? Vsi tisti, ki smo ljubitelji knjig, smo seveda z romantično nekako energijo pogledali k tej tvoji novi zgodbi. Kaj te je premamilo? Je točno ta drive. Ne? Mi smo recimo skozi govorili empower every customer. Ne? In se mi zdi, da Mladinska knjiga je brand, je podjetje, ki daje naši kulturi nekaj že vrsto leta. Ne? In takrat se mi je zdelo in še danes verjamem, da pač imam ta znanja, digitalne transformacije, mogoče tudi v tisti točki informatike, absolutno pa prodaje, ki lahko Mladinski knjigi, kot jo poznamo, ne, se pravi neki tradicionalni, tako kot si ti omenila, ne najbolj tehnološko dovršeni, mi nočemo reči stari dami, ne, ker zdaj je to pač agilna dama, ne, ampak absolutno dami, ne, da lahko pripomorem s svojim znanjem, ne, svojimi kompetencami, in to je bil moj driver. Ne. Tako, kot sem rekla že na začetku, ko si me vprašala, kako se zbudim, ne, s tem, da dajmo nekaj spremeniti. In se mi je zdelo, da je, in še danes verjamem, da Mladinska knjiga je nekaj, kar se da in se podalo narediti tehnološko in seveda digitalnemu svetu prijazno podjetje. Zanimivo, ne? Kako smo pred 10-15 leti nekako razmišljali v smeri, da bo itak vsega konec, ne? Knjiga ne bo preživela, čeprav je preživela tisočletja, ne? Potem tudi časopisi ne bodo preživeli, radio ne bo preživel, pa pravzaprav ugotavljam, da neke ozaveščene skupine, ne, ljudi, da se vedno bolj nekako vračajo tem analognim, lepim materijam, seveda ob pogoju, da te analogne zgodbe imajo še eno dobro vzporednico, digitalno vzporednico, da sploh razpršijo. Da pride do nas. Tako, da pride do nas, ne. Sicer so knjige tvoj vir, recimo navdiha, izobraževanja, si človek, ki imaš listo knjig, ki jih moraš prebrati? Imam. Imam listo knjig, imam digitalne knjige, imam pa ogromno analognih knjig. In teh se tudi najbolj razveselim, ko pridejo. Ne? In se mi zdi, da to tudi v družini obstaja. Moja najstarejša hči je odletela na knjižni sejem in priletela za 4 novimi knjigami. Je pa dejstvo, to, kar ste povedali tudi novinarji, ne, da otroci berejo knjige v angleškem jeziku in prišla je 4 knjigami v angleškem jeziku. Nič za to, ne, važno, da je literatura. Katero knjigo imaš v tem trenutku, recimo na nočni omarici? Bereš pred spanjem? Berem pred spanjem, berem pa čez dan. Se pravi, zdaj, ko imam tak delovnik, si lahko privoščim. Ne? Največ sicer še vedno berem v nedeljo, v soboto, kadar smo doma, po kosilu, ko rečemo, ok, zdaj pa malo miru. Zdaj pa se mora trebušček polešt, pa lahko naprej, ne? In takrat vzamem knjigo. Zdaj jaz zberem knjige, ponavadi taki, iz katerih se učim. Ne? To je ta moj, ne? Redko vzamem zdaj ljubezenski roman. Bom pa prišla do tja nekega dne, ne? Ampak zdaj se mi zdi, da imam še toliko za narediti. Tako da jaz berem knjigo in zmeraj zraven tudi neki
Počrtuješ? Ja, počrtujem. Počrtuješ, si izpisuješ? Je to potem kot nekakšen učbenik? Ja, v bistvu v enem OneNote imam jaz potem tako kratke izpiske, ne? Ne vseh knjig in ne po vrstnem redu, ampak samo tistih stvari, ki se mi zdijo v tistem trenutku pomembne, da jih bom kje uporabila. Tako da v danem trenutku berem knjigo o digitalni prodaji, sicer eno tujo knjigo, ki je pravkar izšla od Billa Sineta, in ponavadi kakšne take knjige potem, recimo, da zdaj sploh, ko sestavljam vse te stvari, zelo rada skupaj. Pa pod kakšno staro poberem, grem malo po svojih policah, pa kakšno potegnem ven. Tako da so knjige moje prijateljice. Eno lekcijo v svojem življenju iz polja plesa, ki ti jo je povedal tvoj učitelj, trener plesa, si že povedala, ampak kaj so bile pa recimo tiste najboljše lekcije in od koga si jih dobila, recimo, ki so tvoje poslovno in tudi življenjsko vodilo? Ja, kar nekaj. Mislim, jaz sem v življenju kar nekaj mentorjev, ne? Tako poslovnih mentorjev, kot sicer raznih koučev, od plesa, tudi, ko smo že s psihologi, športnimi delali in tako naprej. Tako da si tega držim, da je vsak strokovnjak na nekem področju, pa dajmo to združiti, seveda, kolikor čas dopušča, včasih več, včasih manj. Zdaj, ena taka lekcija je, ponavadi mi je zdaj dajo kar otroci, tako zelo na... Čutila sem, da boš to da bom šla v to smer. Dve sta bili taki, ko ozavestita nekaj, kar jaz sicer vem, ampak ne pride na dan. In ena je bila danes zjutraj, ko smo se pogovarjali s 14-letno hčerjo, kaj bi bila moja misel, ne? Ja. Ker jih je toliko. Ne? In me je tako pogledala 6:30 zjutraj, izstrelila je. Mami, tvoja misel bi lahko bila, da the only thing we need to decide is how we will spend our time. Ne? Skratka, ta Tolkienova misel. Je rekla, in sem rekla, kako si prišla ti na to? Ne? Pač ona je seveda ljubiteljica Tolkiena, zato jo tudi pozna. Ampak je rekla, veš, ti zelo prioritiziraš in razmišljaš, kaj boš s svojim časom, kdaj boš delala karkoli za kariero, kdaj bomo šli, ne vem, nekaj početi skupaj in podobne stvari. Tako da ji je všeč, ne, je rekla, to mi je pa všeč, kako razporejaš svoj čas. Zdaj, ona ve, da je to meni v redu ali ne, ampak to je bila recimo, je bil learning. In moj learning je bil, se pravi, ona me tako vidi in jaz v bistvu točno to počnem. Ne, to je bil en tak learning, da je čas res pomemben. Predvsem pa odločitve, kako ga bomo razporedili. Tu se mi zdi, da imamo še veliko prostora, ko ljudje reče, nimam časa. Dej, odloči se, ne? Sprejmi odločitev. Ne? Ja. In čas res ni prav pametno podcenjevati. Ne znamo običajno upravljati s časom in nekako vabim tiste goste v podcast Supermoč, ki vidite več kot pa mi navadni smrtniki oziroma upravljate z vsem danim dejstvom 24 ur na dan drugače, bolj smotrno, bolj ekonomično lahko tudi, bolj premeteno lahko tudi, kot pa navadni smrtniki. Se mi zdi, da je ta upravljanje s časom, da dela velikanske razlike v našem življenju. Mislim, jaz verjamem tudi, da to upravljanje s časom dela razlike. Ne? Zdaj seveda je tukaj tudi različnih mnenj ogromno, je to smiselno, bi se ti zdaj lahko malo Petra umirila, da se malo svet podemira. Tako da tu je treba tudi zelo balansirati, koliko tega je treba sploh imeti. Ali pa v kakšnem življenjskem obdobju pa tudi malo reči to, kaj zdaj pa. Ampak ja, absolutno je, če bomo si prioritete postavili, si bomo to časovno zamejili, bomo pač stvari speljali. Če bomo pa tavali, pa bomo pač po sreči. Ja, tako kot je treba upravljati s časom, je treba tudi upravljati z vprašanjem, kako popolni smo. Si se že ujela v zanko perfekcionizma, nikoli nisi bila zadovoljna sama s sabo. Nikoli nisem zadovoljna sama s sabo. Ampak, a ti veš, ravno v minulih dneh sem slišala misel, da je pravzaprav perfekcionizem odlična pot do neuspeha. Drži. Oh my God. Drži. Satya Nadella je rekel, better be done than perfect. In jaz sem si ta stavek takrat, se mi zdelo, kako lahko on to reče, ne? Mi jo garamo, da bomo vse te stvari podelali, pa da bomo perfektni. In potem smo nekaj časa seveda razmišljali in se o tem pogovarjali in absolutno daš na nekaj, kar že veš. In se
želiš omejiti s tem, da kje pa ne rabim biti perfekten, ne? Ampak sigurno se kdaj v nedeljo sedeš pa rečeš, pismo, lahko bi pa tole še naredil, pa še tole bi skuhal, pa tamle bi si lahko še, ne vem, karkoli, ne? Pa še temu otroku bi lahko to pomagal, pa temu to. Tako da ja, absolutno se nikoli ni recimo, ne vem, ena taka bi rekla, palca vsekala v smislu umiri se, ne vem, si daj občutila te občutke izgorelosti ali ta stanja? Zdaj dokazano ne, ampak sem se pa zbudila z dihanjem, ki je, medtem ko imaš vsega preveč, tako da si sama to najdem, ne. Si se zbudil tega, ko si vsak dan vstajal ob 5:30, pa si se vozil v Ljubljano v službo, pa potem še 3 otroke, pa moža, pa vse ostalo nekako urejal, da je bilo ono, okej, jaz pa ne vem, če lahko, ne, ali pa zakaj mi je tega treba, ne. Jaz imam to neko karakteristiko, da se pol, ne vem kdaj, ampak ponovadi rečem, okej, dost, ne bom. Ne bom, grem delati nekaj drugega. Zdaj, a so pravočasni, a so prehitri, ne znamo ceniti, ne, ampak za enkrat moram trkati, so mi služili, okej, dosti zdaj pa ne bom, v redu je, ni treba. Zdaj, a se jaz pol s tem ukvarjam, je bilo prav, ali ni bilo še vedno vse, ne? Ne najdem vedno tistega, okej, mogoče bi pa še malo. Petra, v kakšnem vzdušju živimo v Sloveniji? Ti je všeč to vzdušje? Tako nasplošno, podjetniško vzdušje. Ravno pred časom smo slišali, da pravzaprav država podcenjuje, blati podjetniško srenjo. Kako ti to kot podjetnica čutiš? Mislim, zdaj, jaz sem sociolog po izobrazbi, ne. Težko bi zdaj rekla država, ne, ampak vse te institucije in pa recimo cel družbeni duh je taka, ne, da ne dovoli napak, se pravi, vsak podjetnik mora takoj vse narediti in Bog ne daj, da naredi exit ali pa da se odloči menjave, ne, to še zmeraj ni, tudi če mu preveč uspeva, ni, ne, zdaj, da se ne ponavljam, se to verjetno je zelo znano dejstvo. Zdaj, jaz mislim, da si najprej moramo vseeno malo odgovornosti vzeti, ne, in dopuščati to odgovornost in podjetnikom in vodjem, ne. Veš, na eni strani bi mi vodjem v podjetjih dali odgovornost, na drugi strani bi jih pa z enimi zakoni pa omejili, kaj sploh se lahko odločijo, kaj sploh lahko delajo, česa ne. Seveda s polno odgovornostjo, si polno odgovoren, pol spremi, ne. In iščemo v bistvu tipičen primer tega delovnega časa, ne. Zdaj se bomo pa beležili, evidentirali delovni čas, ne. Zdaj, če določimo cilje, ne, ampak morajo delavci sprejeti cilje, ne, zdaj mi pa ne bomo imeli ciljev, ker to je pa kapitalistično. Bomo imeli cilje, ne, imamo strateške cilje, k tem ciljem stremimo, kaj lahko kdo za te cilje naredi. Tlele imaš orodja, seveda moramo poskrbeti za orodja, moramo poskrbeti za izobraževanje, moramo opolnomočiti ljudi, zdaj pa dosegamo cilje, ne? In ko ne veš, kako biti, dvigne roko pa reči help needed, ne? In tu noter je ogromno enih faktorjev do tega, da bomo ljudje lahko rekli, okej, če mi pa dajo cilje, pa znam do njih. Mi rečemo, ne mi dati cilje, to je kapitalistično, ne? Zato, ker mi itak ne boš dal niti orodij, niti tega, ne? Tako da res je treba en cel sistem postaviti, ampak pol smo pa odgovorni, da ti cilje dosegamo. Pol se pa ne rabimo štempljati. Pol bomo pa vedeli, a smo delo opravili, dobro, slabo, srednje, ne? In bomo popravljali. Tako da, to zdaj, ta duh v Sloveniji se mi zdi, da se sicer spreminja, sploh za mladimi, sploh za kulturo startupov, ker tam pa si dovolijo in se spodbujajo k temu. In smo recimo na združenju, jaz sem članica upravnega odbora mladih združenja Menedžer, smo naredili eno iniciativo, kjer smo startupe in pa seveda uveljavljena korporativna podjetja malo združili, ogromno prostora še tu lahko naredimo, zato da se bo to združilo in ogromno enih iniciativ na to temo že je, ampak predvsem, kar smo opazili na tistem pogovoru takrat na kongresu je, da če se med sabo pogovarjamo, če sprejmemo agilnost enega in pa znanje drugega, lahko zelo lepe zgodbe pišemo, no. In tukaj se mi zdi, da lahko še kaj naredimo, pa bo tudi vse ostalo se nekako po naravni poti malo znihalo. Je pri teh sinergijah, ki so dokazano odlične, spomni se primera v IBM-u, ki
že kar šel proti stagnaciji, a ne? Potem pa so pravzaprav izkoristili neko vročo, zagnano kri startupov in še vedno imajo, me boš popravila, če ni tako, še vedno imajo nek velik del, kjer startupovska ta agilnost, hitrost prihaja, kreativa in tako naprej, zato da IBM kot neka velika korporacija sploh še živi. Ali je tukaj lahko tudi problem zaradi igre ega, naprimer, enih in drugih? Ja, se to je enako kot pri teh, veš, ko govorimo o različnosti, drugačnosti in vključevanju. Ne? Zelo podobno je. Ne? Jaz pač mislim, da group thinking ni okej, da si lahko različni dodajamo in da pač v nek korporativni svet absolutno moramo sprejeti tudi neka taka okolja. Ja, niso vsa v redu. Ne? In ne bo prvo, ki ga bomo vzeli v redu, ampak je pa fajn imeti en princip delovanja, ko pa to vključuješ in to testiraš. Ne, moramo se naučiti malo testirati. Spomnila sem se, ti si tudi solastnica BIP inštituta. Drži. Obe sva bile vključeni v to zgodbo, zanimiva zgodba, ki sledi pravzaprav mindset, well-being in pa ja, telesna zgodba, tudi se pravi fizično, tako mentalno. 3 stebrom, zanimivim, ki so ključni pravzaprav za kakovost našega življenja. In takrat pravzaprav se spomnim, da si tudi zelo participirala skozi blagovno znamko Wagner Fit. Drži. Kaj se dogaja s to blagovno znamko? To je pravzaprav neka športna zgodba, ne? Zdaj, Wagner Fit? Ja, Wagner Fit je v bistvu podjetje, ki ga imava z bratom, ne? Jaz sem solastnica tam. Ja, jaz sem tam solastnica. Je pa to eno mikro podjetje, kjer se ukvarjamo z fizično pripravo človeka, ne, se pravi, bodi si s hujšanjem, bodi si z pridobivanjem moči. In to je tudi zgodba, ki jo je speljal moj brat kot nekdo, ki se ukvarja kot kondicijski trener, kot trener nekih športnikov in pa ki ljudem pomaga hujšati, tudi diplomant fakultete za šport. In je ogromno meni pomagala, zato so tudi šla skupaj v to, da grem skozi vse te svoje, recimo, leadership izzive. Ne? Jaz sem veliko potovala v Microsoftu, se pravi z letalom, obiskovala različne države, različne stranke, pri čemer sem imela doma družino in jaz pravim, da zato moraš biti fit. Ne? Ti moraš imeti in energijo, da to lahko narediš, pa seveda absolutno naprej moraš biti zdrava. Ne? In ne rabiš kondicijo, da to počneš, ne? Tako kot vrhunski športnik. Tako da skozi te zgodbe sva midva ustvarjala ta Wagner Fit, ki pripomore vsakemu posamezniku, da je lahko fit za svoje izzive, ki jih ima. Ne? Pa se lahko seli iz enega kraja v drugega, lahko ima doma izzive, lahko ima, mislim, doma izzive v smislu glih, kar je dobil novega otroka, ne? Lahko ima karierne izzive, kakršnekoli. Fajn je, da je naš motor naoljen, ne? Ker avto bomo peljali na servis, sebe pa redko. Ja, nažalost je res tako, ampak ko si spomnila pravzaprav na vse te tvoje poti, ne? Še pod okriljem Microsofta, družino, ki si jo imela, otroke in tako naprej, moža, sem se spomnila na misel gospoda Aleša Ernsta, to je avtor metode AEQ, se verjetno ga poznaš, ne, se ga poslušamo radio, ne, veliko bi rekla, trkanja na vest ali pa veliko takih dobrih idej nam da za naše življenje, ampak on je dejal, da preverja tezo, ki vse bolj drži po njegovih pripovedovanjih, da lahko imaš raj v karieri, ampak če imaš raj v karieri, skoraj verjetno imaš pekel v partnerskem odnosu. Kako se lahko zoperstavimo tej grozni tezi? Zdaj, če to poenostavljeno povem, bo zvenelo grozno, ne? Ker ni tako enostavno. Ne? Ampak jaz mislim spet z razporejanjem časa in prioritete. Ne? Zdaj, absolutno 2 morate najprej funkcionirati, ne, če govorimo o partnerstvu. Fajn je, da imate kaj skupnega, ne, pa ne bi zdaj rada šla ful lepih stvari povedati, ki bi rada, da tako ostane, ne. Ampak je, veš, če imamo mi prioriteto doma, če mi 2 rada smučava, kajtava, ne vem, greva na dobre koncerte in je to tisto, kar naj druži, ne. Absolutno morava vedeti, kaj je čigava odgovornost pri skrbi za otroke, družino, tudi o tem, kaj za prijatelji, na kak način, ne. Če tu nekako prideš do konsenza in znaš reči, kdaj ne, potem
Potem to nekako funkcionira, zdaj, ali bo funkcioniralo, me vprašaj čez nekaj leta, ne, jaz bom zdaj trkala, ja. Absolutno bom, ni pa lahko, ne. Ker ljubezen je ta vele sila, vele moč, vele super moč. Ja, sam je treba tudi za to ljubezen kaj narediti, ne. Ja, res. To je tako, je treba kar narediti kaj za kakršenkoli partnerski odnos, ne, tudi z odnos z otroci ali pa z mamo, recimo, ne. Tako da spet imamo prioritete, ne, pola znamo reči ne, a ne znamo reči ne, tu nekje se najdemo. Na družabnih omrežjih sem videla, da vendarle z življenjskim sopotnikom, možem, sta bila na koncertu. Ja. Vsi smo bili tam. In še vedno se nas drži ta super energija. Si ljubiteljica Siddharte? Stožice so pokale po šivih. Ja, super je, mislim, absolutno sva oba ljubitelja Siddharte, tako da svaka jim čast. Bilo je fantastično vzdušje, predvsem je fajn videti, da napolnijo množice, ne, slovensko glasbo, ne, tako da jaz se kar veselim naprej, kaj bojo delali. To je nekaj, kar, ko si me na začetku vprašala, kje najdeš tisti svoj balans, ne. Mi smo se veselili tega koncerta, odkar je bil najavljen, da bo, ne, tudi karte smo tako imeli, tako da. Absolutno super. Sicer pogosto zahajaš na koncerte, to je en tak, bi rekla, vir tudi tvoje energije? Zdaj pogosto, absolutno ja. Na rock koncerte? Ja, veliko krat. Te že klasika mogoče malce premavlja? Jaz bi šla večkrat na balet, ampak... To greva lahko skupaj? Lahko greva, 4. marca. Labodje jezero bo. Ja, se pravim, 4. marca, to je krasen balet, verjetno. Čudovito, ja. Bi šla, vsakokrat, ko pogledam, in ta je res 4. marca, ni več veliko kart, veš, tega morava hitro. Petra Wagner, bi se še pogovarjala s teboj, ampak reciva, da še ob kakšni drugi priliki. Všeč mi je, da sva generacija, da sva nekje v podobnih, bi rekla, takih življenjskih preizkušnjah in pred izzivi in radostih, pa nekako se še kar drživa. In upam, da so nekako tudi najnim poslušalcem in gledalcem prinesle nekaj te energije, ki jo gojiva, in upam, da bo še dolgo časa. Vse dobro na tvoji poti. Petra Sales Booster, naj bo zgodba o uspehu, in ker verjamem, da se dobro zgodi v nekih sinergijah, naj bo to zgodba o tvojem uspehu in uspehu vseh tistih, s katerimi boš sodelovala. Hvala lepa. Hvala. In vse dobro. Hvala.